V Mokronogu odprli vodovod in čistilno napravo. Temeljni kamen za suhokranski vodovod še v Žužemberku. Zapleti v Šentjerneju. Lepo pozdravljeni. V Mokronogu so danes namenu predali pomembni pridobitvi, čistilno napravo in vodovod. Staro čistilno napravo so zgradili že pred 40 leti. V tem času je niso obnavljali, tehnologija pa je zastarela in tako ni več omogočala ustreznega čiščenja odpadne vode. Zato so se odločili, da jo prenovijo. Na čistilno napravo so priključena gospodinstva v Mokronogu, priključili pa bodo lahko tudi gospodinstva iz novega stanovanjskega naselja ob Florijanski cesti, saj so jo 400 razširili na 900 populacijskih enot. Vrednost investicije glede na to, da gre za celotno obnovo čistilne naprave, je bila izvedena v dveh fazah. Celotna obnova pa je bila vrednost tega 275 tisoč in v celoti je to zagotavljal občinski proračun. Pri sami zgradnji oziroma nadgradnji smo upoštevali tudi lokalne zahteve, glede na to, da je tam v bližini neka mesarija, zato smo v sklopu mehanskega predčiščenja dodali še nek poseben dodaten zalogovnik maščob. Novost je tudi avtomatizirano mehansko predčiščenje, sicer pa so obnovili tudi zalogovnik blata in zadrževalni bazen. Biološke reaktore pa smo v celoti posodobili na način, da smo pripeljali poliestrske posode z opremo in jih postavili na mesto starega biološkega reaktorja. V 20 naseljih pa so se razveselili še enega pomembnega projekta, o katerem smo že večkrat poročali. Gre za obnovo vodovoda Mokronog iz leta 1948. Del cevovoda, vodohran in hidroforno postajo pa so zgradili na novo. Če je elektrika izpadla, je bilo v dobri uri oziroma zelo hitro je bila tretjina prebivalstva brez vode. Tako da zdaj z novo pridobitev, z novo obnovo in z novimi vodnimi viri je zagotovljena seveda dobra voda vsem občanom, ki so priključeni na ta vodovod. Naložba je v celoti stala 2,6 milijona evrov, od tega je 1,6 milijona evropskih sredstev, ostalo pa občinski denar. Da je voda vir življenja, je splošno znano dejstvo. Tega se še kako zavedajo v krajih, kjer so odvisni od vode v vodnjakih in s tem od padavin. Teh letos sicer res ni manjkalo, pa kljub temu so se na Trnovici v občini Ivančna Gorica razveselili odprtja vodovoda, ki ga je letošnjemu poletju primerno pospremil dež. Tako je še zadnje naselje v krajevni skupnosti Dob prišlo do vodovodnega sistema. Poleti, ko je vroče, štirne ratajo prazne in takrat ne veš, ali bodo gasilci pripeljali, ne bodo, ali imajo čas ali nimajo, pa tudi že takrat so vodovodi, nekateri že presahnejo. Tako da ta vodovod bo ponesel sigurnost ljudem, pa tudi morda za ta kraj nek razvoj, pa tudi lepše življenje v tem lepem kraju. Čeprav gre za majhno naložbo, ki je stala okrog 100 tisočakov, pa je za tankašnje prebivalce projekt izrednega pomena. Gre za 1200 metrov cevovoda. Ta cevovod bo napajal nekaj čez 7 gospodinstev in pa tukaj živi nekaj čez 20 prebivalcev. Ljudje imajo tudi kar precej živine, tako da verjamem, da bo koristen. V Dobski krajevni skupnosti si sicer v prihodnje želijo še odprtega širokopasovnega omrežja za elektriko, ceste in zdaj tudi vodo, pa je povsod poskrbljeno. Ta vas se pa nekako odrivala, tudi zaradi tega, ker je malo manj bilo teh stanovalcev, zdaj se pa to povečalo, pa se pokazalo, da je potreba potem. Zadnjo naložbo na Trnovici tako upajo, da se bo življenje v kraju ohranilo. S položitvijo temeljnega kamna so tudi v občini Žužemberk začeli gradnjo težko pričakovanega suhokranskega vodovoda 31,3 milijona evrov vrednega projekta, ki povezuje 5 občin. Žužemberk, Dolenjske Toplice, Mirno Peč, Kočevje in Dobre Polje. Gre za gradnjo posameznih odsekov iz celotnega projekta, ki jo bo občina financirala sama. Vsaka občina ima svoj razdelek in svojo sredstva, ki bo zagotavljala. Pri nas je približno 660 tisoč neto. O te vrednosti in s to vrednostjo hočemo
nekako zagnati vrtino in pa povezati jo z vodohramom v Mačkovcu. Medtem pričakujejo, da bo tudi država izdala odločbo o sofinanciranju. Kajti v sklepu je jasno pisalo, da bodo to tudi zagotovljena sredstva in upravičena sredstva pri projektu Suhokranjski vodovod. Suhokranjski vodovod je za občino Žužemberk izrednega pomena, še posebej za ajdovško planoto, kjer nimajo vodovoda, česar se zavedajo tudi na Ministrstvu za kmetijstvo in okolje, kjer so projekt pregledali in ga odobrili. Če pa pogledamo na oskrbe s pitno vodo, je to en ključni projektov za območje, na katerem se danes nahajamo, to je območje Suhokrajne, Dolenske in Posavja. V Žužemberški občini bodo v prvem delu uresničili projekt vrtine, pravi župan. In pa nadaljevanju tudi povezava preko Vinkovega vrha do Mačkovca, do obstoječega vodohrana, tako da je navezava že iz obstoječe vrtine v vodohran Mačkovec, ki bo napajal dvor z vsemi ostalimi vasmi. Na osnovni šoli Crklje ob Krki je brežiški župan danes podpisal 230 tisoč evrov vredno pogodbo za pripravo dokumentacije, potrebne za začetek gradnje nove šole. Kdaj bo ta stekla, bo odvisno od novega občinskega sveta, ki bo moral v proračunu zagotoviti med 4 in 5 milijonov evrov. Na šoli komaj čakajo začetek gradnje, saj je prostorska stiska prevelika. Na šoli z 200 otroki je 13 oddelkov, a le 12 učilnic. Kar pomeni, da je potrebno pri marsikaterem predmetu združevati oddelke, celo pri športu. Vse ostale aktivnosti, kot so dodatna strokovna pomoč, individualna skupinska pomoč, kako tudi delo z učenci Romi, se pa izvaja v knjižnici. Tudi po kabinetih in hodnikih teče pouk. Šola nima niti jedilnice, zato res nestrpno čakajo, da se jim z novo šolo razmere izboljšajo. Vlogo za gradbeno dovoljenje bodo vložili konec januarja. Dokumentacija mora biti končana do 31. marca, kar je pogoj, da se lahko tudi drugo leto še začne za izvedbo šole. Šola pa bo sigurno vsaj po grobih ocenah stala potem med 4 in pa 5 milijonov evrov. Nova šola bo združevala tri sklope, Avstro-Ogrsko stavbo, nove učilnice in vrtec. V starem šolskem poslopju ob glavni cesti se bo v pritličju uredila šolska knjižnica, ki bo lahko funkcionirala tudi na ven. V nadstropju pa prostori uprave šole in pa zobozdravstvena ambulanta. Občina bo morala ves denar zagotoviti sama, saj država ne sofinancira več gradnje osnovnih šol, je dejal župan. Vodstvo novomeškega vrtca Ciciban je z občino skoraj leto dni iskalo rešitev za otroke iz enote Najdihojca, ki domuje v prostorih podružnične osnovne šole na Malem Slatniku. To naj bi oktobra začeli energetsko obnavljati, zato se bodo morali tako šolari kot vrtičkari začasno preseliti. Kam slednjimi je bilo vprašanje, ki so ga zdaj končno razrešili. Po besedah ravnateljice vrtca Majde Kušar Ambrožič so našli rešitev, s katero se strinjajo tudi starši. Vseh 35 otrok bomo preselili v vrtec Labot, razporedili jih bomo v dva oddelka, v oddelek od 1 do 4 let in oddelek od 4 do 6 let. Bodo pa morali za Najdihojco dolgoročno urediti nove prostore. Starši in vodstvo vrtca si želijo prizidka k šoli, po njihovem najcenejše rešitve ali odkupa sosednje hiše. Smiselno bi bilo razmišljati vse ob enem, ne? Če se že selimo, bi se bilo smiselno preseliti za mogoče 4 mesece, pa se v tem času še prizidek naredi in gremo mi noter in normalno lahko noter funkcioniramo. Primerjave so bile narejene, okvirne za hišo, natančne za prizidek, možnosti prizidka so takšne, kakšne so. Projekt je bil ocenjen zelo visoko za cel prizidek. V zadnjem času se je tudi pojavilo še neke druge možnosti, ki jih še moramo preučiti za prizidek, kot montažni prizidek. Odkup hiše je najhitrejša rešitev, ne pa nujno tudi najcenejša. Za zdaj je torej še vse odprto. Tabakom z novomeške Cikave praznuje 40-letnico svojega delovanja. Iz skromne akumulatorske delavnice se je razvil v sodobno podjetje, v katerem prodajo več kot 16 tisoč izdelkov iz avtomobilske industrije in vrtno-kmetijskega programa. V njihovi ponudbi so izdelki za gozdarstvo, vinogradništvo, sadjarstvo, poljedelstvo ter dom in vrt. Zaposlujejo 20 ljudi in sodelujejo s 150 dobavitelji. Naša dejavnost je zrasla nekako iz
proizvode in serviserjanje akumulatorskih baterij v trgovino z kmetijsko mehanizacijo, trgovino z kosilnicami, motornimi žagami. Imajo najdaljšo tradicijo zastopstva akumulatorjev na Dolenjskem, v Beli krajini in Posavju, poleg prodaje pa vključujejo tudi servis. Tukaj smo šli pa na dodano vrednost na boljših strojev in nismo pač teh, pa bi rekel, da ne je podcenjevanje drugih strojev, posebej pa na tem zelenem programu smo šli z boljšo in to se pač nam obrestovalo. Tako so tudi lažje prebili krizo, dodaje Tasov, pri čemer jim banke niso niti malo pomagale. 37 slovenskih občin se bo pridružilo Evropskemu tednu mobilnosti in dnevu brez avtomobila. Novomeška občina bo ob tej priložnosti naslednji teden pripravila niz dogodkov z vrhuncem 22. septembra, ko bo glavni trg med 5. in 19. uro zaradi najrazličnejših dejavnosti zaprt. Novomeška občina že ves september nudi brezplačen prevoz z mestnimi avtobusi, prav tako je možna brezplačna izposoja koles. Skupaj s Planinskim društvom Krka Novo mesto pripravljajo tudi dva pohoda. Eden je nekoliko zahtevnejši, drugi v nedeljo 21. je pa primeren za vse družine z otroki in je prav res simpatičen sprehod čez mesto. V soboto 20. septembra pa sledi četrti županu dobrodelni teniški turnir. Vsa sredstva, ki jih bomo zbrali ta dan, bomo namenili Sončku, društvu za cerebralno paralizo Dolenjske in Bele krajine. V ponedeljek 22. septembra se bo na glavnem trgu odvijalo ogromno dejavnosti. Od raznoraznih spretnostnih in drugih delavnic, poligonov, zabavnega programa na samem modru, predstavitve društev in organizacij, v Hiši kulinarike tudi zdaj že drugo leto živa knjižnica. V okviru Evropskega tedna mobilnosti bo izveden tudi trajnostni ukrep, ki je vezan na kolesarjenje, torej ureditev kolesarnice na glavnem trgu. Prav tako bodo 22. septembra na glavnem trgu ekipe tekmovale v obnavljanju starih odsluženih koles. V občini Straža se je danes predstavil kandidat za župana Marjan Raubar, ki ga predlaga društvo Lista krajanov občine Straža ali krajše ELKOS. Raubar želi prispevati k uspešni lokalni samoupravi, hitrejšemu razvoju občine in večjemu blagostanju krajanov. Kot župan občine Straža bom občino vodil pregledno in racionalno, poseben problem pa vidim v občini brezposelnost, za katero bom poskrbel. Posebno že vidim, da je v gospodarstvu, kmetijstvu in turizmu prihodnost v naši lepi občini, zato nagovarjam vse naše volivke, volivce, da na volitvah podprejo listo ELKOS in mene kot župana. Vodenje občine bodo približali ljudem, vse naložbe pa bodo izvajali s predhodnim usklajevanjem in vključevanjem krajanov, obljublja Raubar. Prav tako bodo pri posegih v prostor zagotavljali varovanje okolja in zdravje ljudi. V občini Šentjernej so vlogo za kandidaturo za župana na lokalnih volitvah oddali dozdajšnji župan Franc Hudoklin, predsednik civilne inicijative Glas ljudstva Samo Hudoklin, gospodarstvenik Ratko Luzar in nekdanja ravnateljica šole Viktorija Rangus. Danes pa je v javnosti završalo, da naj bi bila kandidatura župana Hudoklina in nekaterih list pod vprašajem. Zapletlo naj bi se s kandidaturo Franca Hudoklina ter list SLS, Desus in SD. Gre za stranke, ki so bile v zdajšnjem mandatu v koaliciji. Kaj bi lahko šlo narobe, smo povprašali v občinski volilni komisiji. Dokler kandidati in liste niso uradno potrjeni z odločbami, kar pomeni, da jih pregleda in potrdi upravna enota, izjav za javnost ne dajejo, je povedala Tina Gazvoda. To je do 16. septembra. Franc Hudoklin je zaplet pokomentiral z besedami, da gre za napako pri pisanju zapisnika, da pa je bilo glasovanje opravljeno po predpisih. Vse je še odprto, dodaje župan, ki ima možnost pritožbe na upravnem sodišču. Meni, da gre za neodgovorno delo občinske volilne komisije, ki bi morala opozoriti na morebitne napake, saj so dokumentacijo oddali dovolj zgodaj, da bi imeli možnost popravka. Pred slovesom še obvestilo, da jutri zaradi neustreznih razmer vnovič odpadajo načrtovani skoki v Krko. Hvala za vašo pozornost in prijeten večer.